Zopr drugih ljudi, ne? Kaj tole, kar delajo, to je nekaj neverjetnega. Svetlobne hitrosti se dogajajo pri nas očitno. Ampak ste se komu naročili v državnem zboru? Tako, nismo se nobenmu, dali smo pač pismo Slovencem in Slovenkam, da bomo pač to naredili. Zdaj bomo pa videli razplet, upajmo, da se bo kdo odzval. Sprej, upate na to, da bo prišel in vas opazil? Tako. Kaj pa pismo, ki ga držite v roki? Mi je dal pa gospod, ki pravi, da ima isti primer in da če bo kdo prišel ven, da mu ga predamo, da si pogleda še njegovo zadevo. Ampak kaj smo lahko vi zdaj pravzaprav naredite? V petek je deložacija? Glejte, bomo videli. Prepustimo se presenetiti. Ja, ustavno so tiste odločilo, ne? V Sloveniji je zmanjkalo nekako pravnih možnosti. Tako, ustavno sodišče odločilo. Odločilo ni, ampak sploh ni vzelo primera v obravnavo. To zame ni odločanje. Da so dali saj kakšen razlog, da so napisali, kakar je, pa bi človek še rekel, to pa ni bilo nobene obrazložitve. Torej, rekli ste, da boste vašo hišo branili tudi svojim življenjem, če bo treba. Kaj to pomeni? Kaj to pomeni? Če bo treba, da bom tam not umrl, bom pa pač umrl, ali? Ampak kaj to pomeni? Lejte, pustimo se, bomo videli v petak, ali? Kaj pa podpora, koliko ljudi vas podpira, koliko ljudi pričakujete v petek pred hišo? Lejte, jaz upam čim večje število ljudi. Koliko številke ne znam povejati, upam pa, da bo čim večje, ali? Ker take stvari se morajo končati. Zoper mene in zoper drugih. Čakujete, da bo tudi kupec vršil za izvršiteljem? Mislim, da kakor je že sam povedal, da se počuti užaljenega, mislim, da ga ne bo zdravo. Ste bili še kaj v kontaktu zdaj z njim zadnje čase? Odvetnica je bila v kontaktu, je probala, ne, da se zmenimo, da se prestavi deložacija. Ni hotel, da bi probali nekako se zmeniti za kakšno poravnavo, da to odkupimo nazaj, ne, da vzamem kredit, da kupam nazaj. Ni hotel. To je zame povedal, da je nečloveški, nehuman. Vendar, kamo si selil iz hiše, kamo ste odšli v petek z otroci, z ženo, z mamo? Jaz mislim, da me ne bojo izselil in ne razmišljam o temu. Občina ni ponudila neprofitnega stanovanja. Jaz sem se prijavil na razpis, ampak zdaj, a bo kaj od tega ali ne bo, je še ne vem, velik je prijavil, zdaj, a bom prišel jaz na vrsto ali ne bom prišel, to je vprašanje. Do sebe pa vam je izrekel podporo, včeraj ste na vašo strano postavil tudi klobasa. Tako, nisem še vseh pregledal, mislim, dosti podpornikov je, vse boste sami videli. Tako da, koliko jih bo, ne vem, točno število ne vem, upam pa, da jih bo čim več. Danes tukaj, kateri so malce družbe? Vse najbrž ste medijski, medijsko bolj in jih bolj poznate, kaj jaz vse, ne? To, če vam je to zdaj vsebno vzemno? Ja, gibanje 15. oktober, zdaj ta klobasa, potem vsa združenja, civilno združenje iz Lesca. Mislim, dosti jih je. Ne vem zdaj točno število, koliko jih je, ne? Kako odgovarjate na očitke, če lahko že enkrat, da ste se v prvi vrsti sami krivi, da niste pričali klobasa? Glejte, najlažje je govoriti o mojemu ignoriranju sodnih pozivov. Zakaj nobeden ne govori o nezakonitostih postopka? Samo mene so samo najdeli kot grešnega kozla, da sem si sam kriv. Najprej je bilo rečeno, da sem ignoriral 5 sodnih pozivov, včeraj je bilo že 8, koliko danes jih bo 12. Nobenega. Jaz sem dobil samo sklep v domiku. In takrat je bilo že prepozen. Ampak na vrhovnem sodišču pravijo, da je bilo vse po črki zakona res, pa da bi lahko po zakonu sodnica ravnala tudi drugače. Po njihovo je bilo po črki zakona, zato kar oni pošto vročajo po fikciji, ne? Če jo nisi prejel, se vrnil v sodišču, kot da si jo prejel. In to zame ni vročitev. Ampak Rubežnik je bil pa tudi prva, si bila takrat vaša žena doma, ne? Rubežnik je poslal v sodišču sporočilo, poročilo, da ni nobenih robljivih predmetov. Da žena nima, da ni imela gotovina. Je to Rubež? Ampak hoče povedati, da vedeli ste, da se nekaj dogaja, ne? Da lahko bi ukrepali. Lejte, jaz sem imel pred tem, sem imel eno izterjavo. In to izterjavo sem rešil. In država, naj pokažejo, da so se par men cenilci zaradi vodovoda kanalizacije sprehajali po domu, se niso. So se sprehajali zaradi druge stvari, kar imam tudi dokument sabo. In naj mi pokažejo cenitev vodovoda kanalizacije, ne pa kar danes vam bom prodal jabko, čez en mesec vam bom prodal jabko in cena ne bo ista. Glede na to, da so se oni priključili z odprti izvršbi, se jim pravno ni potreba cenitev upravljati še enkrat. Tako, mislim pa, da to ne drži, ne? Mislim, da to ne drži. Ampak
ampak dobro, za svoj dolg, torej za to položnico ste vedeli, za storitev bi morali plačati. Zakaj torej niste? Pa se sem že stokrat sem povedal. Dajte mi povedati, kdo ima vse po tekočem traku plačan. Nimajo vsi, pa tudi jaz nisem imel. So bile tudi druge težave, a ne? Ampak gospod Vasker, si že 2 leti. Kaj 2 leti? 2 leti ste vedeli, da ta položnica ni poravnana. Glejte, po sodnem spisu, ki smo ven zdaj dali, opravljena je bila storitev 5.1.2008. Po njihovem zapisu prvi opomin od vodovoda kanalizacije prišel konce 11. meseca, isto leto. Mislim, da so tudi oni zavlačevali s temi papiri, pa s položnicami, pa z vsem. Ampak vedeli ste 2 leti, da imate dolg, o tem se ljudje po Sloveniji zdaj pogovarjajo, vedeli ste, ne, sočustvujejo z vami, ampak po drugi strani pravijo, da ste si krivi sami, a veste? Ja, lejte, to, če so to njihove misli, ne, mi bomo dokazali, da je temu bilo drugače. Kaj pa včeraj gospod Panjan zvečer omenjal tudi še enega civilnega upnika, ki napisa tudi zraven par ključe, kako je s tem? Glejte, jaz nisem tukaj, da razsojamo moje civilne zadeve, ampak le smo zgolj zaradi prodaje nepremičnine. Kakšne so druge stvari, to nobenega ne zanima. Mi smo tukaj zaradi prodaje, zaradi 124 evrov, ne zaradi drugih stvari. A ne? Pa še nekaj me zanima, kako grožnji sodnici oziroma predsedniku okrožnega sodišča v Ljubljani? Ste vi kaj s tem? Ne. Definitivno, 100%. Sem čiste vesti, mislim, mirno vest imam. Lahko grem mirno spat. Skratka, vi menite, da je bilo vse skupaj nezakonito in ne, da je samo tako, da bi lahko ravnali drugače, ampak da so nezakonito ravnali. Nezakonito so ravnali. Očitno je bila, kakor tudi javno smen, hiša nekomu všeča, ne? Ker ponavadi javne dražbe se odvijajo. Se prva javna dražba, pa druga, mine pol leta. Tele je bilo pa mesec, pa 10 dni. Prosim vas, to je taka hitrost, da glava boli.